Resnica. Resnica in sočutje. Odpiramo pota sprave za skupno prihodnost. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, drage gledalke, spoštovani gledalci in vsi zbrani v Domu svetega Jožefa v Celju, lepo pozdravljeni. Teološka fakulteta Univerze v Ljubljani, civilna pobuda Resnice in sočutje 1945-2015 in Radio Ognišče smo pripravili niz javnih radijskih oddaj na temo Resnice in sočutje. Ob obletnici konca druge svetovne morije želimo z različnimi sogovorniki osvetliti slovensko plat te tragedije. Naš namen je, z uvidom v tragične usode oseb, odpirati pot resnice in sočutja, da bi tako omogočili našo skupno prihodnost. Vsako zdravljenje na duši ali telesu se začne z razčiščevanjem preteklosti. Tako delajo zdravnik, psihiater ali duhovnik pri spovedi. Je lahko v družbi kaj drugače? V neposredni bližini morišč, Huda jama in Teharje bomo tokrat z gosti spregovorili na temo Osebe Evropa nečlovekovih pravic, brez imena, družbenega statusa, lastnine, totalitarni nadzor, montirani sodni procesi. Nocojšnji gostje so magistrica Helena Jaklič, profesor dr. Jožef Muhovič, profesor dr. Robert Petkovšek, docent dr. Vojko Strahovnik in profesor dr. Branko Klun. Lepo pozdravljeni, spoštovani gostje, v naši sredi. Prva nas bo v Celju nagovorila publicistka in sodelavka pri časniku magistrica Helena Jaklič. Prosim. Dobar večer. Že sama druga svetovna vojna je prinesla Slovencem veliko hudega. Razkosanje slovenskega ozemlja med tri okupatorje, deportacije, streljanje talcev. Toda izkazalo se je, da za naš narod to ni bilo najhujše zlo. Komunistična revolucija, ki so jo v senci osvobodilnega boja začeli komunisti, je že med vojno prinesla številne likvidacije tistih, ki so opozarjali na zločinskost, ki ga v sebi skriva komunistična ideologija, svoj pravi obraz pa je v polnosti razkrila ob koncu druge svetovne vojne. Ko se je cel svet veselil konca vojne, se je pri nas začela najhujša mora. Izvensodni umor Slovenske narodne vojske ter članov drugih vojaških formacij, izvensodni umori številnih civilnih oseb, med njimi tudi žensk in mladostnikov, so predstavljali začetek spostavitve totalitarnega sistema, ki je razen komunistične partije ni pustil dihati nikomor. Mnogi, ki so že med vojno občutili nasilje tako imenovanega osvobodilnega gibanja, so po koncu vojne morali zaradi nevarnosti pred krvavim nasiljem zapustiti Slovenijo. Ko razmišljamo o tragičnih dogodkih polpretekle zgodovine, velikokrat pozabimo, da smo z njihovim odhodom Slovenci izgubili politično, kulturno, družbeno, prosvetno elito. Se pravi, velik del našega naroda je končal v jamah, breznih, rovih, velik del je moral oditi. Toda s tem komunistična partija še ni bila zadovoljna. Pravzaprav se je njen pohod utrjevanja svoje oblasti na Slovenskem s tem šele začel. Njeni predstavniki so se namreč zavedali, da pomeni zanje vsak, ki drugače misli kot on, da vsak, ki razgalja resničnost in pravi namen revolucije, to je prevzem oblasti in pridobitev privilegijev, do katerih brez nasilja ne bi prišli, potencialna opozicija in nevarnost izgube vsega tega. Po prvih mesecih po koncu vojne, ko je bilo fizično nasilje najhujše, so začeli obračunavati še po pravni poti, pri čemer je seveda pravna v navednicah. Tako zelo dobro opiše, kako si predstavlja to pravno pot predsednik okrožnega sodišča leta 1950, ko pravi. Sodišča so eden od organov ljudske oblasti, ki zadajajo udarce po liniji kazenskega sodstva in izkoriščevalskim elementom in škodljivcem vseh vrst. Zato je pravilna kaznovalna politika močno orožje v rokah delovnega ljudstva, ki služi tudi prevzgoji ljudskih množic.
Vrstili so se torej številni montirani sodni procesi, ki pa so v sebi skrivali več ciljev. Prvič, uničiti drugače misleče ali tiste, ki so predstavljali v prihodnosti potencialno nevarnost. Pri tem so se posluževali lažnih prič, ponarejanih dokazov, diskreditacije obdolženega, mučenja, da bi priznali zločine, ki jih niso naredili. Drugič, da bi se na ta način prilastili premoženja, ki so ga obdolženim zaplenili, namreč skoraj vsi obdolženi so bili obsojeni, ki so bili obsojeni, če ne na smrtno kazen, vsaj v prvih letih, pa vsaj na dolgoletne zaporne kazni, so bili obsojeni tudi odvzema premoženja in državljanskih pravic. In tretjič, nezamrljiv cilj, ki so ga zasledovali z montiranimi sodnimi procesi, politični montirani procesi so služili v strahovanju ostalih. Prav zato so te procese javno predvajali, o njih na široko in podrobno poročali. Tako je lahko vsak državljan vedel, kaj ga čaka, če se bo kritično odzval na sistem, ki se je uvajal. Toda, izvensodni poboji in montirani sodni procesi niso bili dovolj. Že takoj po koncu vojne se je začela vse splošna čistka na vseh ravneh družbe. Začele so se čistke v organih državne uprave, v šolstvu, sodstvu, na univerzi, skratka posod. Za kogarkoli je oblast lotila, da bi lahko bil njen nasprotnik ali nasprotnik njeni ideologiji, je moral oditi ali pa svojo lojalnost izkazati tudi tako, da jo vajo svoje kolege. Ne vem, če si danes še znamo predstavljati, kaj pomeni, da postaneš persona non grata, neobstoječa oseba. Morda nam to delno odkriva knjiga Skriti spomini Angele Vode. Predvojna komunistka, ki se ni odpovedala komunizmu, obsodila pa je kolaboracijo komunistov z nacistično Nemčijo. Vse do svoje smrti za družbo ni obstajala. To je pomenilo, da ni dobila dela, da si njenega pisanja ni upal nihče objaviti, saj bi to pomenilo njegov konec. Angela Vode seveda ni bila edina. Mnogo je teh, ki bi jih lahko našli, če bi iskali, ki so pozabljeni našemu spominu. Med njimi morda se spominjamo potem po letu 90 prepoznanega Leona Štuklja, ki so ravno tako, zaradi tega, ker se sistemov ni strinjal, prepovedali upravljati sodniško funkcijo. Seveda so vsi ti ukrepi imeli en sam namen. Disciplinirati množice, jih do te mere ustrahovati, da se bodo zaradi tega tudi popolnoma podvrli novemu totalitarnemu sistemu. Predstavljajte si, da živite v okolju, kjer vsak dan nekdo izgine. In nihče ne vpraša, kje je. Predstavljajte si, da živite v okolju, kjer dobro veste, da je vsak vaš gib, vsaka vaša beseda nadzorovana. Ko niste varni niti pred svojimi družinskimi člani. Komunistična partija je po vojni upeljala totalni nadzor nad vsem in vsakomur. Njen nadzor je šel tako daleč, da so pregledali tudi vsako zaprto pismo. Tako imam podatek, da so leta 1950 pregledali recimo skoraj 100 tisoč pisem. To leto je imela UDBA že registriranih skoraj 25 tisoč sodelavcev. In vsi ti ukrepi, tega ne smemo pozabiti, niso bili slučajni. Vse od medvojnih in povojnih pobojov, do montiranih procesov in totalnega nadzora je bilo zavestno, načrtovano, premišljeno, hoteno. Nič od tega ni bilo narejeno pomotoma. Noben ukrep ni bil samopašna odločitev nekega lokalnega veljaka. Zakaj je pomembno, da vse to vemo? Mnogi bodo rekli, da sprave ne bomo dosegli z obujanjem teh grozot. Da je po prvih povojnih letih vendarle prišlo do otoplitve in da so lahko ljudje normalno zadihali. Celo čez mejo so lahko potovali. Pa vendar je prav vedenje o tem času nujno za razumevanje tudi našega današnjega prostora, kjer se soočamo z odsotnostjo vsake kritične misli in argumenta. Ker večina ljudi živi mimo družbe, mimo tega, kar se dogaja okoli njih. Kot je nekje zapisal Drago Jančar. Potem, ko je totalni sistem zajel vso družbo, jo do kosti prestrašil, si nekatere pridobil in druge podredil, je v mejah nadzorovane svobode večini pustil dihati. Kdor je hotel, se je težavam izognil. Kdor je mislil svojo glavo, temu so se težave približale. Naj bo jasno. Totalitarizem, ki je prežemal naš prostor vse do konca 80-ih let, ni nič izgubil na svoji totalitarnosti, kljub temu, da se je po letu 1955 zdelo, da so ljudje lažje zadihali.
Vsi dotedanji ukrepi so pač pokazali rezultate. Ljudem se je strah pred oblastjo tako globoko zakoreninil v srčiko njihovega obstoja, da zunanja represija pravzaprav ni bila več potrebna. Ljudje so svoje misli, svoje ravnanja, brez zunanje presile samo cenzurirali, ne da bi se tega sploh prav zavedali. Če so hoteli te grozi, ki so morali leta po koncu vojne opazovati in preživeti, so se morali odpovedati vsake refleksiji družbe. Življenje večine se je zreduciralo na materialni obstoj. Oblast jim je dovolila graditi, v omejenem obsegu potovati, če za sistem nisi predstavljal nevarnosti, se dobil tudi dobro službo. Toda cena je bila velika. Popolna odpoved kritičnosti do režima, ki je ukinil svobodo govora in svobodo kritike. Strah je bilo najmočnejše orožje komunizma, poleg molka. Zamolčane so bile osebe, zamolčana so bila življenja, zamolčani so bili grobovi. Prav je, da to vemo, da se tega zavedamo. Ker samo tako bomo lahko v resnici, povezano s sočutjem in iskrenim spominom, zmogli enkrat za vselej sprejeti tudi našo zgodovino, ki nas je tako usodno zaznamovala. In samo v tej sprejetosti bomo lahko postavljali temelje za našo prihodnost. Hvala. Hvala lepa, gospa Helena Jaklič. Slikar, grafik, likovni teoretik in publicist dr. Jožef Muhovič pa bo naš naslednji govornik. Prosim. Hvala lepa za besedo. Spoštovani, predstavljajte si, da sedimo Slovenci v tem trenutku v svoji slovenski platonovski votlini sredi srednje Evrope in opazujemo migotajoče sence, ki jih meče naša resničnost na njene stene. Sence prapoka, ki ga predstavlja mračni čas med drugo svetovno vojno in bratomorni čas takoj po njej. Barbarske sence, mumi iz barbarinega rova in kosti slovenske Kambodže, podzemne Kambodže. Sence montiranih sodnih procesov in ledenečih šikaniran. Sence oholega inženirstva duš. Sence neciviliziranega naravnega prava, ki skuša še dan danes prikrivati odsotnost zakonitega in civiliziranega prava, ki ni nikoli naravno, ampak kot Hamurabija sem vedno umetno. Sence padca politične kulture, kulturne ravni in medijske pluralnosti, sence vsakovrstnega oportunizma, sence ekonomije nerazumnega trošenja in lahko bi naštevali še žal v nedogled. O kakšni življenjski resničnosti nam, Slovencem v 21. stoletju, govorijo te sence, te prav posebne sence, sence na duši, če uporabim to težko, a popolnoma ustrezno formulacijo slikarja in pesnika Janeza Bernika. Zagotovo o resničnosti, ki kljub dozdevni prividnosti senc živi v nas kar najbolj intenzivno življenje. Čeprav se je v pomembnem delu dogodila našim prednikom. Njih ne teži in ne vznemirja več, nas pa še. Le zakaj? V eseju, ki ga je pisal na začetku druge svetovne vojne, Česlava Miloša veliko bolj kot množice pobitih žrtev, ki jih bo zahtevala svetovna morija in jih tudi je, skrbi mentaliteta povojne generacije, ki bo nasilje in ruševine okrog sebe sprejela kot verodostojno in edino mogočo sliko sveta. Pravzaprav za kriterij, kakšen mora biti in mora izgledati svet. In tu smo, po mojem mnenju,
pri jedrnem razlogu za to, da nas preteklost zasleduje še dolgo potem, ko je že minila. In da nas zadeva bistveno bolj, kot bi si to želeli. Da obiskuje krivdo očetov na sinovih v tretjem in četrtem kolenu, če uporabim dikcijo iz druge Mojzesove knjige. Namreč, da nas zasleduje vse dotlej, dokler gojimo iluzijo, da jo je mogoče brez škode potlačiti, pozabiti, stlačiti v podzemlje, z eno besedo prešpricati. In kako tako zasledovanje zgodovine konkretno zgleda? Tako da se danes nismo sposobni popolnoma enoglasno sporazumeti, ali je zahrbten pomor 100 tisoče ljudi, in to ne na javnem prostoru, ampak na skrivaj, kar je zgovorno, ali je to nekaj dobrega ali nekaj slabega. Nekaj naravno pravnega, zgodovinsko nujnega ali nekaj brezpravnega in odurnega. Tako, da ne vemo zanesljivo, ali je politični nasprotnik sovražnik ali tekmec. Tako, da nekritično malikujemo večinoma samozvano naprednjaštvo, če tudi je do kosti problematično. Tako, da ne vemo čisto zagotovo, ali je prav, da porabimo več, kot ustvarimo, ali to ni prav. Tako, da ne moremo jasno reči, ali je za otroka najboljša družina tista z enim očetom in eno mamo, ali tista z dvema očetoma in dvema mamama. Skrb zbujajoča pri tem pa je vsekakor naša mentaliteta, ki je preteklo in aktualno nasilje, ideološki paternalizem, ideološko nekorektnost ter družbeno-ekonomski ekskluzivizem z osupljivo samoumevnostjo sprejela kot verodostojno in edino mogočo sliko sveta. Pravzaprav za kriterij, kakšen mora biti in mora izgledati naš svet. In to nas tepe. Po moje danes sprava ni toliko problem kesanja in odpuščanja med nekdanjimi ideološkimi nasprotniki, čeprav je vsekakor tudi to. Ampak naša nesprava s kontinuiteto voluntarističnih kriterijev, po katerih naj bi bila še kar naprej grajena svet po naši meri in naš nacionalni interes, čeprav sta se ta mera in ta interes že davno zgodovinsko in ekonomsko povsem diskreditirala. Problem je naša dioptrija, naš odnos do stvari, v katerem imamo neverjetno razumevanje za zgodovinske deviacije, za slepljenosti, za krivice in celo za zločine. In neverjetno nerazumevanje za zgodovinska dejstva, za preverljivi zgodovinski spomin in prav, ki išče vzroke in posledice, razmerja, velikosti in dolgoročne konsekvence dogodkov. To, kar nas danes hromi in onemogoča v osebni in nacionalni rasti, sta po mojem mnenju dve iluziji. Prva je leva. Namreč ta, da je treba prenehati s preštevanjem kosti, pozabiti, kar je bilo, in gledati v prihodnost, pa bo vse lepo in prav. Ta prihodnostna iluzija je nojevska iluzija naslednikov starega režima, ki bi nad vse radi dali slovo zanje in za njihove politične očete obremenilnim in skrajno neprijetnim dejstvom. Gesta odmisliti preteklost
bi bila dobrodošla, če bi delovala in res odpirala drugačne prihodnostne potencijale. Vendar jih ne, saj ima odmišljanje preteklosti isto magično moč kot odganjanje lastne sence od sebe. Sence ni mogoče zradirati, prežene in zmanjša, če nam je neprijetna, je lahko le jarka luč refleksije in streznitvene iskrenosti. Druga iluzija pa je desna. Velikokrat je opazna pri kritično navdahnenih krščanskih intelektualcih. Imenuje se mešanje eschatološke in zgodovinske ravni, na kar opozarja dr. Brane Senegačnik v razpravi Pogovor in demokratična kultura. Religiozni pogled vidi, tako Senegačnik, da je na koncu koncev vse skrivnost in da človek ne more drugače, kot da prepusti sodbo o zgodovini njenemu gospodarju. Mar naj sodi in obsoje on, ki je sam šibek in grešen. Ali ni rečeno, da je treba odpustiti 70x7 in ponuditi roko, da se zlo ne širi dalje. To vse drži. Problem pa nastane, ko se začne to eschatološko obzorje mešati in zamenjevati z zgodovinskim obzorjem, do katerega imamo neko človeško dolžnost. Namreč to, da ga spoznavamo na ravni preverljivih dejstev in argumentacij, da precizno iščemo vzroke in preverjamo posledice družbenih podjetij na človeški ravni, ter si o njih ustvarjamo razumno stališče, ki zna Bobu reči Bob. Eschatološko vse odpuščanje po definiciji ni in ne more biti zgodovinska popustljivost do človeških deviacij, kaj šele alibi za nasilje in celo za zločine proti svetosti življenja. Lahko pa je dobra predpriprava za to, da se laže na civilizirani in bolj distancirani ravni soočimo z zgodovinsko resničnostjo in ji brez slehernih populističnih popustov rečemo Bob. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Muhovič. Tretji, ki nas bo nagovoril tukaj v Celju, bo filozof, filolog, sociolog kulture, jezikoslovec in pedagog, duhovnik, dr. Robert Petkovšek. Hvala lepa. Spoštovani, mene je pri tem razmišljanju vodilo vprašanje, kako razumeti resničnost, v kateri danes živimo, na ozadju teh dogodkov zadnjih 50-60 let, se pravi dogodkov vojnih in povojnih. Poreklo ostaja prihodnost, je zapisal nemški filozof Martin Heidegger. Torej, ranjena preteklost je bo zato tudi ranjena sedanjost in prihodnost. Sedanjost zato ni zdrava, ker imamo bolno preteklost. In menim, da je v tem izvir težav, s katerimi se Slovenija danes spopada. Vsi imamo vtis, da problemi, s katerimi se v javnosti, v državi skupaj spopadamo, da ti problemi niso tisti pravi problemi, ki nas težijo, ki nas zavirajo, ki nam ne dopuščajo, da bi šli naprej. Pa tudi, da teh problemov ne rešujemo na pravi način, torej strel v prazno in to dvakrat. Na hitro hočemo rešiti ekonomske in politične težave, probleme in to je dobro. Pa se vedno izkaže, da so v ozadju
takšnih reševalnih akcij, že neke prevare, korupcije, izsiljevanja, obramba starih privilegijev ali iskanje novih. In ko ima nekdo parlamentarno večino v parlamentu, bo že uveljavljal svojo voljo močnejšega, ne da bi pri tem imel pred svojimi očmi najšibkejše in se vprašal, ali so te moje odločitve pravične ali niso. Gradimo torej gradove, ampak na peščenih tleh. Dosegamo visoke rezultate in to je treba priznati, če pogledamo samo slovenski šport. Vendar so na krhkih temeljih, ki hitro popustijo. Problem ni v zunanji storilnosti, ta ni slaba. Ampak problem je v tem, da se je nekaj izgubilo v nas, da se je izgubila krepost, da se je v naši sredi izgubil občutek za pravo mero, za to, kaj je dobro, kaj je prav. Problem Slovenije je, da nima več trdne moralne etične podlage. In ko bom imel priložnost, da se bom okoristil, bom to tudi storil in se ne bom znal zadržati, ker v meni ni več pravega etičnega duha, ki bi mi rekel ne, ki bi me zaustavil. Naj omenim tukaj knjigo francoskega avtorja, zgodovinarja, ki samega sebe imenuje sovjetolog, zato ker je res eden najboljših poznavalcev nekdanjega sovjetskega sistema, Alena Besançona, knjiga, ki je prevedena tudi v slovenščino pod naslovom Zlo stoletja. In tam pravi, da so komunistični sistemi, kjer so bili, za seboj pustili ne samo fizično uničenje, ne samo politično uničenje, ampak tudi moralno, etično uničenje. In to, mislim, si upam trditi, še na poseben način velja za Slovenijo. Čeprav to težko verjamemo. Kakor nek drugi avtor, Leše Kolakovski, eden največjih poznavalcev marksizma in komunizma, ki je zapisal, da je laž nesmrtna duša komunizma, tako tudi Besançon meni, verjame, da je bistvo komunizma laž. In tukaj mislim, da je odgovor tudi na naše težave. Kako se to kaže? Laž. Laž stvari in pojave prikazuje in imenuje z nepravim imenom. Torej prikazuje jih drugače, kakor v resnici so. To, kar je dobro, prikaže kot slabo. Kar je slabo, pa prikaže kot dobro. Posebna moč komunističnega duha pa je tudi v njegovi prepričljivosti. In v tem, pravi Besançon, je komunizem presegel nacizem. Za grozodejstva namreč, ki jih je počel nacizem, so tudi njegovi ljudje kmalu prepoznali, da so zlo. In Nemci so se po vojni prebudili kakor iz sanj in niso mogli verjeti, da so to bili oni, da so to počeli. Drugače pa je s komunizmom. Po koncu komunizma njegovi ljudje še vedno verjamejo, da so bili njegovi ideali, da je bilo njihovo početje nekaj dobrega, plemenitega, vzvišenega. In avtor Besançon prikaže en drastičen primer, izjavo nekega francoskega novinarja iz časopisa L'Humanité, ki je zapisal, da tudi 85 milijonov žrtev, ki jih je komunizem pustil za seboj, ne more omadeževati komunističnih idealov. In tu se kaže ta velika moč, sposobnost tega sistema, tega duha, da slepi človeka. Torej, zaradi milijonov žrtev, ki jih je nacizem pustil za seboj, nacizem velja za nekaj satanskega. In to drži. Neizmerno večje število žrtev, ki jih je pustil za seboj komunizem, pa ni dovolj, da bi v njem prepoznali nekaj slabega. V njem je torej ta silna moč slepila, zaslepljevanja. To je moč laži, ki zlo prikazuje kot dobro. Karkoli zlega je torej komunizem storil, se to velja za nedolžno, za nekaj dobrega. In to je zaslepljenost, ki v njej mnogi še danes živimo. Ne nazadnje,
so gulagi tudi filozofu Slavoju Žižku zdijo čisto koristni in dobri, da bi tja pošiljal nasprotnike današnje stranke grške Sirize. V silni moči, torej zastrepljevanja, vidi Besançon bistvo komunizma in ali ni laž tudi bistvo težav v slovenskem duhovnem prostoru. Najbolj se to kaže v tem, da ni mogoče narediti sprave po tolikih letih. Do sprave pa ni mogoče priti, ker v svojem duhu nismo zmožni reči Bobu Bob. Tako da zlo imenujemo dobro, dobro zlo, kar se še posebej kaže v tem trenutku pri vprašanju evtanazije, ki jo imenujemo pomoč, ali družine. Torej, ko nekateri tisočletja veljavne definicije, spoznanja prevračajo prav v njihova nasprotja. In če je oboj od začetka, samega začetka človeške zgodovine, veljal za zavrženo dejanje, lahko v komunizmu postane krepost. In mi smo, živimo na tem prostoru, dediči tega duha, laži in slepil. Ko se nekateri trudijo, da bi odkrili resnico, drugi pravijo, ni treba. Je pa čas sovraštva in čas strpnosti. Je čas vojne in čas ubijanja. Bila je vojna. Bilo je, naj se ne ponovi nikoli več. In to bi bilo vse. To pa pomeni, da nismo zavezani resnici, da nismo zavezani pravičnosti. Pustimo torej žrtve žrtvam. To pa nadalje pomeni, ne samo, da so bile te žrtve enkrat že žrtovane, sedaj jih žrtvujemo že drugič, ker jim nismo pripravljeni popraviti krivic. Torej, s tem se greh še stopnjuje in moralno uničenje še poglablja. In Besançon pojasnjuje, komunizem človeka ni prizadel samo na površini, površno, ampak ga je zaslepil v sami globini njegove duše. In to do te mere, da je pripravljen videti v svojem najbližjem svojega sovražnika, da je pripravljen izdajati in ubijati tudi svoje najbližje družinske člane. In takšnemu zaslepljevanju je bil podrejen tudi ves sistem vzgoje. Kako je torej z duhom, v katerem živimo? Odgovor na to nam daje drugi veliki duh, ki je komunizem poznal v njegovi duši, do dna, pisatelj Solženicin, ki pravi, nič ne računajmo, da se bo kaj zgodilo, dokler dnevno priznavamo, hvalimo in krepimo najbolj zaznavnega njenih vidikov, namreč komunizma, laž. To je zapisal leta 1974 v spisu z naslovom Ne živite v lažeh. Prepričan je bil, da se bo duh komunizma začel izginjati, začel rušiti šele v trenutku, ko se bo vsak posameznik v sebi odrekel laži. In to, menim, bi bil tudi odgovor na stanje, v katerem živimo. Dokler se sam v sebi ne spravim z resnico, dokler ne bom pripravljen reči Bobu Bob, tako dolgo bom drsel navzdol. In še enkrat Solženicin končajmo z njegovimi besedami, kdor ni dovolj pogumen, da bi ohranil svojo dušo, ta naj se ne ima za naprednega, naj se ne hvali svojo akademskostjo ali svojo umetnostjo ali s tem, da je zaslužen človek. Naj samemu sebi reče, sem del črede in množice. Laž je tista, ki nas zadržuje v nasilju. Z resnico pa stopamo na pot sočutja in medsebojnega razumevanja. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Petkovšek. Pred zadnji v tem prvem delu javne radijske oddaje Resnice in sočutje pa nas bo nagovoril filozof in zgodovinar, docent dr. Vojko Strahovnik. Prosim. Spoštovani, najprej prav lepo pozdravljeni. V svojem uvodnem prispevku bom kratko zastavil vprašanje odnosa med spravo, pravičnostjo, statusom polne človeškosti ter moralnimi naravnanostmi, ki omogočajo procese pomiritve.
Posebej bom izpostavil razumevanje moralnega sramu kot čustvenega odziva, katerega ustreznost temelji na standardu človeškosti, ki je v nas samih postavljen kot merilo. Tega merila ne smemo razumeti zgolj na ravni škode, ki so jo drugi oziroma žrtve utrpele, ampak globlje, kot kršitev te človeškosti oziroma spregled človeškosti v drugem. Šele takšno pripoznanje človeškosti v drugem omogoča spravo in pomiritev. Moralni sram lahko razumemo kot odziv na kršitev ponotranjenega merila človeškosti, glede na katerega mora biti drugi pripoznan kot dragoceno človeško bitje, kot nam popolnoma enakovreden. S spregledom te polne človeškosti je žrtvi odvzeta vsakršna človeška globina, s tem pa tudi obramba, na primer v obliki sklicevanja na nepravičnost določene obravnave. Tako krivdo kot sram lahko razumemo tudi na ravni skupnosti oziroma skupin. Narodne in druge družbene skupine imajo namreč svojo zgodovino, ki v veliki meri določa tudi sedanja čustvena izkustva članov teh skupin ter tudi njihova ravnanja. Vključno na primer s ponosom, krivdo, sramom ali željo popraviti stvari iz preteklosti. Ti čustveni odzivi niso nujno vezani na sodelovanje v dogodkih ali praksah iz preteklosti, ampak se vzpostavijo na podlagi pripadnosti skupini oziroma na temelju družbene identitete. Pomemben ozir razlike med krivdo in sramom je ta, da nas krivda napotuje k žrtvam, k tistim, ki jim je bila povzročena škoda oziroma slabo ali krivica in terja popravo storjenega. Manj pa nam krivda pomaga razumeti naš odnos do tega, kar je bilo storjeno. To je področje sramu, ki nam ta odnos lahko razkrije ter spostavi oziroma ponovno zgradi moralno osebnost, našo moralno identiteto, tako na ravni posameznika kot na ravni skupnosti. Avstralski mislec, se pravi iz dežele, z neko mogoče celo oddaljeno smislo nalogno zgodovino, kot je naša, Raymond Gaita v zvezi s tem poda naslednjo analizo, navajam. Ko je nas sram jasen odziv naše kolektivne narodne odgovornosti za vsa napačna dejanja, ki so jih izvršili naši predniki, smo vzpostavili resnicoljuben odziv na zlo v naši zgodovini. Prav tako glede dejstva, da gre za našo zgodovino. In prav zaradi tega, ker gre pri tem za pripoznanje dejstva, da moramo vzpostaviti ta resnicoljuben moralni odziv na pomen tega, znotraj česa smo se znašli, pogosto brez naše krivde, lahko tak odziv upravičeno imenujemo sprejem odgovornosti. To pripoznanje terja tudi ustrezno naravnanost. Ko so bile duše ljudi globoko prizadete z moralno napačnimi dejanji, ki so jim bila storjena, bodi si individualno, bodi si kolektivno, odprtost za njihove glasove terja od nas ponižno pozornost. Ko je naš narod zagrešil ta napačna dejanja, je sram tista oblika, ki jih ta ponižna pozornost prevzame. Brez tega ne more biti pravičnosti. In da sklenem. Prav omenjeni sram nam pri tem lahko pomaga, namreč da bomo videli preko škod, ki so bile nekomu prizadejane in se usmerili na kršitev standarda človeškosti v drugem ter v nas samih. Sram nam tako omogoča, da se kot skupnost izogibamo praksi političnih, pravnih in drugih državnih ustanov, ki bi spodbujali ali dajale zgled članom skupnosti, da gojijo takšno brezbrižnost do trpljenja tistih, ki so izključeni ali potisnjeni na rob družbe. Nasprotno, spodbujati moramo pripoznanje polne človeškosti drugih ter našo odzivnost nanje kot nam enakovrednih. In brez enake pozornosti do žrtev ne more priti do resnične pravičnosti. V tem smislu lahko rečemo, da šele tako razumljena pravičnost, da je šele tako razumljena pravičnost podlaga za vzpostavitev sprave oziroma pomiritve med posameznimi skupinami, ker so šele na ta način spostavljene na isti ravni. Poprava krivic je prisna šele na tej ravni. Najlepša hvala. Hvala lepa. Zadnji pa nas bo v tem uvodu nagovoril filozof in pedagog dr. Branko Kljun. Prosim. Hvala lepa. Torej, dovolite, da nekaj teh uvodnih misli povzamem po francosko-judovskem mislecu Emanuelu Levinasu, ki je
še mlad, po prvi svetovni vojni prišel iz rodne Litve, takrat še carske Rusije, in je pravzaprav potem doživel, sicer že kot francoski državljan, tragedijo judov v Evropi, holokaust, in mimo grede sam je sicer vojno preživel, zato ker je bil mobiliziran kot francoski vojak in je bil potem v taborišču obravnavan kot vojak. Vsa njegova družina, se pravi, oziroma tako bomo rekli, njegova žena sicer in hčerka sta se skrivali v Franciji, toda družina v rodnem Kaunasu je bila ubita v drugi svetovni vojni. In seveda ne samo to, tragedija judov je bila nekaj, kar je potem vsakega misleca, tudi seveda Levinasa, postavila pred vprašanje, kako sploh to misliti, kako misliti pravzaprav to travmo, ki se jim je zgodila, in zato se mi je zdel primeren, mogoče za to kratko razmišljanje, kajti tudi mi smo soočeni s travmo, mogoče ne prav drugačnih razsežnosti, če pogledamo, kako smo majhen narod. Bom kar prebral sicer ta sestavek, da bom tudi krajši. Torej, Emanuel Levinas je spričo žrtev v drugi svetovni vojni, zlasti pa spričo tragedije judov, razvil misel, ki na prvo mesto v filozofiji postavlja etiko. Ali konkretneje, drugega človeka kot mojega bližnjika. Levinasovo izhodišče je radikalno. Še preden pričnem misliti kot jaz, še preden si oblikujem takšno ali drugačno razumevanje sveta, stojim pred obličjem sočloveka, ki me nagovarja in me kliče k odgovoru. Prav to je bilo tisto, kar je bilo ključni pojem pri Levinasu, da je pravzaprav, da se vse stvari začnejo ne začenši iz našega lastnega razmišljanja, iz našega lastnega jaza, ampak da smo že vedno bitja, ki odgovarjamo sočloveku, ampak odgovarjamo na način, da nas je tisti človek prvi nagovoril in nagovoril ne samo z besedo, temveč s tistim, kar bi lahko povzeli, Levinas črpa iz biblične dediščine, kot obličje. Drugi človek, prav, ki se mi razodeva skozi obličje, vedno presega vse, kar morem misliti, zato ga ne morem nikoli ujeti in ga podrediti svojemu razumevanju, svoji resnici. S tem se Levinas upre, da bi določeno abstraktno razumevanje, določena idejna ali ideološka resnica, lahko zasenčila presežno skrivnost sočloveka in ga nasilno podredila svojemu sistemu, svoji totaliteti. Še več. Nobena resnica nima pravice, da bi drugemu človeku odzela njegovo presežno dostojanstvo. Kajti temelj resnice je po Levinasu etičen, tukaj bi bilo potrebno malo več razlage, ampak on verjame, da je tisto prvo, kjer se dogaja tudi naše razumevanje in posledično resnica, pravzaprav neko odgovornost, ki jo nosimo do drugega, ker odgovarjamo drugemu, ko stojimo pred njegovim obličjem. Totalitarni sistemi so politična nadgradnja ideološkega mišljenja, ki verjame, da je dognalo poslednjo resnico. Ideologije verjamejo, da so našli tisto temeljno idejo, ki razloži celoto oziroma totaliteto stvarnosti. In ker je ideja po svojem značaju univerzalna, ne trpi drugačnosti in zahteva podreditev svoji resnici. To podreditev zahteva tudi od vsakega posameznika. In tiste, ki mislijo drugače, prepozna kot nasprotnike resnice, kot škodoželjne upornike, ki jih je potrebno obvladati in disciplinirati. Kadar iza ideologije stoji moč državnega totalitarnega aparata, potem je takšnim ljudem potrebno nasilno odzeti obličje. Postati morajo brezimni individumi in izgubijo mesto v družbenem sistemu, kajti ta družbeni sistem mora zrcaliti resnico vrhovne ideje. Lahko bi rekli, da je tisti izvirni greh podreditev obličja sočloveka ideji, idejni resnici, ideologiji. Če takšnih ljudi ni moč obvladati in še naprej motijo sijaj sistema, potem jih je potrebno fizično likvidirati. Levinas pravilno ugotavlja, da umor sočloveka ni znamenje moči nad njim, temveč znamenje nemoči, da bi ga obvladali in si ga podredili. Temeljni etični problem vsake ideologije, pri čemer tudi religije, niso imune pred padcem vanjo, možnim padcem vanjo, tiči v dejstvu, da postane ideja pomembnejša od obličja,
konkretno tudi od obličja drugače mislečega. Idejna resnica postane pomembnejša od presežne skrivnosti drugega človeka in odloča o njegovem življenju in smrti. Toda čeprav se Levinas še kako dobro zaveda, do kakšne brezobličnosti so bile zvedene žrtve totalitarnih sistemov, ustraja, da je človek vedno več od svoje fizične pojavnosti in zato niti uboj, niti siceršnje trpinčenje ne more izničiti njegovega neskončnega dostojanstva. Tukaj je potrebno vedeti, da je sam vedno živel za to, kar bi on rekel, krivdo preživelega, krivdo tistega, ki mora pravzaprav osmisliti in tudi govoriti za vse tiste, ki so pravzaprav umrli nasilne smrti. Podobno kot hoče Levinasova misel postati beseda tistih, ki so kot žrtve ostali brez besede, je tudi motiv pričujočih okroglih miz odgovor na klic domačih žrtev, ki so nasilno obnemele. Vendar pa je potrebno poudariti še eno Levinasovo misel. Odgovornosti, ki jo čutimo do teh žrtev, ni mogoče ločiti odgovornosti, ki jo imamo do soljudi, s katerimi živimo tukaj in zdaj. Tudi do tistih, ki mislijo drugače in imajo drugačno razumevanje sveta in zgodovine. To nikakor ne pomeni, da je potrebno žrtvovati razkrivanje resnice glede storjenih krivic za mirno sožitje v družbi. Pomeni samo, da smo pozorni, da ne zapademo v ideološko logiko, ki izgubi posluh za obličje. Resnica namreč ni brezosebna, brezoblična neutralnost, temveč je neločljivo od dobrosti oziroma od ustrezne etične drže. Hvala lepa. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, dragi gledalci, spremljate javno radijsko oddajo na temo Resnice in sočutje iz doma svetega Jožefa v Celju. Naši gostje so magistrica Helena Jaklič, dr. Jožef Muhovič, dr. Robert Petkovšek, dr. Vojko Strahovnik in dr. Branko Klun. Spoštovani, v uvodu smo slišali vaša razmišljanja, sedaj pa nekaj vprašanj. Dr. Robert Petkovšek, smo v neposredni bližini Hude jame in Tehari, vas preseneča, da tudi po skoraj 25 letih samostojnosti še nismo bili sposobni stopiti korak naprej v smeri opravičenja oropanih človekovih pravic? Hvala lepa za vprašanje. Če me preseneča, bi težko rekel, ne vem, a me preseneča ali me ne preseneča, tako je. Poskušati pa moramo razumeti, kaj to pomeni. Zgodovina modernega človeka sega 50.000 let nazaj in se začne s trenutkom, oziroma antropologi ugotavljajo, da je to tisti trenutek, ko je človek začel pokopavati svojega bližnjega. Ne? Torej, kultura, katere dediči smo, se začne prav s to skrbjo za umrlega. In če zdaj živimo na drugem koncu, torej te zgodovine 50.000 let kasneje, in da je postal problematičen prav ta odnos do tega, iz česar izhajamo, torej odnos do umrlih, je tukaj pod vprašanjem naša kultura, naša človečnost. In ni naključno, da danes nekateri največjih sociologov, mislecov, filozofov govorijo o zelo hudi, globoki krizi človeštva in tudi imenuje to barbarizem. Ko človek drugega ne vidi več, ko ni zmožno več v dialoški odnos vstopati, se pravi, gre za neko izgubo človečnosti, ne? In ta naša zunanja dejanja ali pa opustitve, to, kar ste me vprašali glede tega dogodka, kaže, kaj pravzaprav nosimo sami v sebi. Ne? To pomeni, da smo tudi Slovenci v neki hudi notranji kulturno-duhovni praznini in jaz sem resnično vesel, tudi namenoma sem omenil tega avtorja Alena Besançona, to njegovo knjigo Zlo stoletje, ker tako močno, tako jasno pokaže strategijo tega sistema, ki ga poznamo pod imenom komunizem, kako je načrtno gradil laž. In jaz verjamem, mi tudi ta knjiga nekako pojasnjuje te okoliščine, čas, v katerem živimo.
To se mi zdi, torej, da je v ozadju, to pa pomeni, da nas čaka ogromno dela na vzgoji, na pridobivanju nazaj teh etično-moralnih kreposti. Nekaj o tem tudi v nadaljevanju. Gospod Muhovič, na kakšen način pa je k poti sprave prispevala ali prispeva slovensko umetnost? Takoj se mi nekako v misli pri tihotapi stvaritev umetnika Maksima Sadeja Mlajšega sljutnja narodne pomiritve. Nekaj tovrstnih umetniških stvaritev je že. Kako lahko te prispevajo k vračanju dostojanstva vsem pobitim pa tudi nadzorovanim? Ja, to je eno od zahtevnih vprašanj. Mislim, da še ni dobro obdelano recimo v zgodovini slovenske umetnosti oziroma v umetnostni zgodovini. Jaz bi rekel takole, da takrat, ko zlo stori, kar se je namenilo storiti, so njegovi protagonisti prepričani, da bo potem mir. Ker tega miru ne bo imel kdo vznemirjati. Mislim pa, da je to največja iluzija tistih, ki zlo počenjajo. Ni ga mogoče pokopati pod rušo, ni ga mogoče zabetonirati za 11 in za 12 in še za več pregrad, ampak to zlo na nek način živi v družbenem podkožju, neverjetno intenzivno življenje. Umetniki so pogostokrat zelo občutljivi ljudje, na nek način senzorji za dogodke, ki jih večina drugih ljudi ne zazna v določenem času. Tako se je velikokrat celo mimo volje umetnikov to zlo pritihotapilo, če lahko tako rečem, tudi v njihova dela. Včasih na zelo odkrit način, tako kot pri neverjetno prepričljivem in dolgoročno tragičnem svetovno znanem opusu Nismo poslednji Zorana Mušiča. Velikokrat pa tudi na način, ki ga ni mogoče prepoznati skozi afirmativni naslov, ampak ga je mogoče samo začutiti v individualnem dialogu z umetnino. No in to dejstvo, da lahko imamo z umetnino individualni, osebni dialog, je zame prav v današnjem času neverjetno pomembno. Iz preprostega razloga, ker se zgodi, da se ljudje kljub temu, da rabimo gore besed v današnjem času, prav z besedami ne znamo ničesar zmeniti, če rečem čisto po domače. Zlahka zdrknemo v spor, v nerazumevanje, v razdor, medtem ko takrat, ko imamo z umetnino, se naš sogovornik na nek način sublimira v obraz te umetnine. In mi, kadar komuniciramo z umetnino, v resnici namesto v dialog z nekom, s katerim bi se radi prepirali, stopimo v dialog s samim seboj. Prepir s samim seboj je pa eden najboljših dialogov, ki si jih lahko mislimo. In imamo občutek, da bi, kadar razmišljamo o tem, da sprave manjka, da bi do sprave končno morali priti, morali najprej pripraviti pogoje za to spravo. Pogoje pa ne moremo pripraviti nikjer drugje kot v samem sebi. V tem, kako bi rekel, dialoškem monologu, ki ga umetnina omogoča, ki ga včasih tudi pospešuje, ker nas na nek način predstavlja v duhovne dimenzije na čutno nazorni ravni. To pomeni, v umetninah niso samo ideje, ki zlahka zdrknejo v ideologijo, ampak v umetninah so za idejami čutne in telesne, zlasti pa emocionalne dimenzije, ki človeka
ne samo izobražujejo, ne samo sprašujejo, ne samo nagovarjajo k temu, da bi čemu ugovarjal, ampak ga pripravijo k temu, da intenzivno doživlja. No, to intenzivno doživljanje se mi pa zdi, da je predpogoj vsakega sočutja. Sočutje je pa predpogoj, po mojem mnenju, dojetja in sprejetja resnice. Hvala. Hvala lepa. Gospod Strahovnik, do danes v Sloveniji nismo začeli nobenega sodnega procesa proti storilcem grozovitih dejanj med in po drugi svetovni vojni. Je lahko tudi to krivo, da danes nismo bolj enotni na poti sprave? Hvala za vprašanje. Jaz mislim, da je enostaven odgovor pritrdilen. Gre za ta problem zločina brez zločinca, pa brez zločincev, na katerega je med drugim opozoril Tine Hribar. Jaz mislim, da pri sodnih procesih in pregonih ne gre le za vprašanje te retributivne ali pa povračilne pravičnosti, ampak gre tudi za to restitutivno, spostavitveno pravičnost. Se pravi, gre za dejanja, lahko tudi simbolna, ki dajejo poseben glas žrtvam, ki spostavljajo žrtev v njihovi polni človeškosti. Namreč, nekaznovan zločin, žrtev najprej dodeli škoda tega samega zločina, potem pa še škoda spregleda tega zločina, škoda naše brezbrižnosti. In ko govorimo o tej oropanosti človekovih pravic na današnjem dogodku, govorimo ravno o oropanosti tega statusa, zaslužiti si pravzaprav spoh to pozornost in vse, kar tej pozornosti pritiče. Hvala, gospa Jaklič. Mnoge osebe so bile med in po drugi svetovni vojni oropane človekovih pravic. Bile so in so še brez imena družbenega statusa lastnine, na kar ste že opozorili nekateri v uvodnih nagovorih. Smo se sprave lotili na napačnem koncu? Hvala za vprašanje. Jaz mislim, da se sprave nismo lotili na napačnem koncu, ampak da se sprave sploh še nismo lotili, saj ne v takem, na tak način, na takem obsegu, ki bi lahko prinesla eno katarzo, eno očiščenje. Ker spravo pravzaprav moramo začeti ali pa je z različnih koncev. Zelo veliko stvari je, ki jih je treba za nazaj popraviti ali saj ozavestiti. To so vsa grobišča, se pravi, dati imena vsem pobitim, jih odstojno pokopati, prekopati in potem pokopati. Im dati pravico spomina, dati pravico spominjanja tudi vsem njihovim svojcem, da se jih sploh ozavestijo, da so, da obstajajo. Številke so ogromne. O njih se ni smelo 40 let, pa še do danes pravzaprav niti ne govoriti. Vemo, da so se z nami uničeni, tako da niti lahko samo ugibamo, v katerem grobu leži od kakšen od svojcev. Zagotovo bo del sprave tudi obsodba zločincev in zločincev, tako kot je rekel že gospod pred mano, ne samo zato, da bi šlo za neko maščevanje na tem, ki je te zločine storil, ampak zapravo za neko obsodbo zločina in zločinca pred zgodovino, tudi kot neko sporočilo mladim. Kaj se sme in česa se ne sme, kako se sme reševati različne poglede na svet, zagotovo ne s pobojem drugače mislečega. Potem del sprave bo zagotovo tudi, da bomo omogočili žrtvam, pa ne tem žrtvam, ki so pravzaprav nemo, ležijo v grobovih, ampak teh žrtvam, ki jih je sistem prizadel z različnimi krivicami, ki so danes še žive, da tudi one spregovorijo. Vsem nam, še posebej bi rekla mladim, ker tega spomina ni in nihče ni prenesel tega spomina. Stare mame, stari očetje, ki so to doživljali, tudi starši, ki so to doživljali, o tem niso govorili mladim. Kje bo mlad človek začutil, da je potrebno to vedeti in tudi zaživeti to spravo. Potem pravzaprav se mi zdi tudi pomemben element dosega sprave je, ko bo vse to, ta naša zgodovina, tako kot je bila, zapisana v naših učbenikih. Dokler ne pride v šole, dokler ne pride v nek vzgojni sistem, je pravzaprav smo še korak
stran do dosega tega. Hvala lepa. Gospod Kljun, o totalitarnem nadzoru in montiranih sodnih procesih v preteklosti nismo govorili na veliko, tudi posebnih razprav na ravni države ni bilo, še več, nekateri vidni politiki, predvsem na tako imenovani slovenski levici, se tem temam celo izogibajo. Kaj storiti? Težko reči, kaj storiti, ampak kar lahko vidimo je to, da smo dejansko globoko razdeljena družba in ne samo zato, ker smo razdeljeni na leve in desne, ampak ker nimamo tistega globljega konsenza o tem, kje bi se sploh lahko srečevali, kaj nam je skupnega vredno. Na zelo preprosti ravni, mogoče res se mi zdi, da je ta beseda sočutje, ki je v tem naslovu, nekaj pomembnega, ker očitno na ravni razuma, na ravni zgolj idej, veliko kar pride do ločitev in da bo potrebno iskati neke momente, kjer bi se lahko srečali preprosto res, da občutiš, da sočutiš, da sočustvuješ, kaj ti očitno je tako, da sprava, ne samo sprava, pogovor, dialog vedno predpostavlja vsaj minimalno skupno bazo, da si nekaj skupnega deliš, da se nečem strinjaš, da potem bi rekel, sploh lahko vidiš, v čem se ne strinjaš in da najdeš sploh pot nekega možnega prihajanja skupaj. In menim, da je to problem, da na žalost tudi potem politika dostikrat živi od delitev in prav pride od delitve, ker tudi dostikrat živi zelo kratkoročno ne z velikim časovnim horizontom, kajti, kot vemo, volitve so hitro tukaj in se bojim, da bo potrebno res več zavedanja tega, da bi iskali sploh tisto, kaj nas združuje, kje se ne ločujemo, ker se bojim, da, pogledajte, tudi zgodovina je pravzaprav zgolj instrumentalizirana za sedanjost in za tisto kratkoročno prihodnost. Tako da potrebno bi se bilo najprej sploh odpreti do zgodovine, ampak odpreti res na način, da rečeš, zakaj se sploh želiva odpreti, bi rekli, tem dogodkom, zakaj sploh lahko iščemo neko skupno resnico. In jaz bi si najprej želel res na te etični ravni sploh tega zavedanja, ki bi bilo dobro, če bi ga, bi rekel, prevzeli tudi politiki in bi spodbujali to skupno bazo, ki bi bila nek minimalni skupni imenovalec, da bi naša družba malo lažje zadihala. Resnica in sočutje, pod to se lahko podpišemo vsi. Mene pa nocoj zanima, kako z njo začeti najprej pri sebi in nato v družini. Gospod Muhovič, na kakšen način torej z resnico in sočutje začeti pri sebi? Kar se mene tiče, bi rekel, da je tole vprašanje na nek način poseglo v fundament vsega, kar je lahko v naši družbi v tem spravnem smislu na tej osnovi zasnovano in izvedeno. Kadar govorimo o sočutju, se vsi na nek način strinjamo, da je tole fundament. Ampak istočasno pa živimo tudi v času, v katerem razumevanje funkcije sočutja sploh ni problematično. Veliko bolj problematično je, kako do sočutja priti v svetu, ki nas od sočutnosti na tako različne načine in na tako mnogih nivojih oddaljuje. Mnoštvo, v katerega smo zapleteni, mnoštvo odnosov, mnoštvo predmetov, mnoštvo vseh situacij, v katere smo dnevno vpleteni, nam onemogoča, da bi se s katerokoli stvarjo intimno ukvarjali. Ko sem prej govoril v prejšnjem odgovoru na vprašanje o vlogi umetnosti, potem lahko tole ponovim pa rečem. Umetnina, ki se ji posvetiš, daje možnost, da v sebi vzpostaviš sočutje do duhovnega objekta, do duhovnega obličja drugega človeka. No, vsi pa veste, kje je tukaj problem, da se umetninam sploh ne posvečamo. Da smo vajeni obiskov, muzejev in vidimo
tisoč umetniških del na en dopoldan. To je pa približno toliko vredno, kot da bi prebrali na hrbtih, na knjižnih hrbtih tisoč naslovov v kakšni knjižnici, pa nobene knjige ne bi vzeli iz police, kaj šele, da bi jo odprli in pogledali vsaj kazala. Problem je, kako bi rekel, metaproblem, kako vzgojiti oziroma kako pridobiti smisel za sočutje v samem sebi. Prej je bilo tudi rečeno, če otroci od svojih staršev niso nikoli slišali o takih krivicah, če o takih krivicah niso nič zvedeli na televiziji, pa tudi, če bi zvedeli na televiziji, je to vendarle en interfejs, en umestnik, ki nam daje potuho, da do resničnega sočustvovanja ne pridemo. Vse tale družba ne bi bila takšna, če v svojem temelju tega problema ne bi imela. Hvala lepa. Gospod Strahovnik, kako pomembno pa je pri tem osebnem iskanju, napredovanju, poznavanje teh problemov pa v pretekle zgodovine? Mislim, da je zelo pomembna ta zavezanost resnici, kajti tako kot posamezniki, kot v skupnosti, živimo pravzaprav na temelju neke zgodbe, neke identitete, ki je v svojem bistvu narativna. In mislim, da če v tej zgodbi, ki jo živimo, iz katere tudi delujemo, nismo zavezani resnici, potem je ta zgodba lažna, je ta zgodba prazna in nas ne bo napolnjevati. Pri sočutju, ki je pa v prvi vrsti delovanje, je pa zavezanost resnici prav tako pomembna, kajte delovanje samo po sebi mora biti, v njegovem temelju mora biti resnična misel. Na to je upozoril recimo že Aristotel, ko je govoril tudi o enotnosti vrlin. Se pravi, resnica, odprto za resničnost drugega, je pravzaprav predpogoj sploh sočutnega odnosa do drugega. Kar se pa tiče zgodovinske resnice, zgodovinskih zgodb, je pa prav tako, mislim, da v njihovem temelju ta zavezanost resnici, kajti zgodovinska resnica, vsaj tako jaz vidim, ni zgolj resnica dejstev. Lahko imamo zgodovinsko knjigo, v kateri ni enega samega neresničnega stavka, pa vendar ta zgodba ne bi mogla biti dlje od resnice, kot pa je. Ta zgodovinska resnica se vedno dogaja kot zgodba, to je že Herodot na to opozoril. In gre za konstitucijo zgodbe kot takšne, kot resnične, tudi če imamo v nekaterih konkretnih dejstvih znotraj zgodbe, recimo neresnice ali pa netočnosti ali pa nekaj, kar še ne vemo, ali pa neko praznino ali pa zmotno domnevo. Ampak ta celostna zavezanost resnici v naši zgodovini, zgodovinski zgodbi, je pa izjemnega pomena in to našemu prostoru predvsem manjka. Hvala lepa. Gospa Jaklič, kakšen pomen pa ima domače okolje pri tem? Ali menite, da se mlajši rod oddaljuje od te teme in tako tudi od poti do sprave? Ja, skoraj rekla bi, da je domače okolje, glede na naš prostor, ki se zdi, da je ideološko hermetično, tako močno zaprt, tako na medijskem prostoru, šolski prostor, celotni družbeni prostor, da je domače okolje res izredno pomembno, da je to okolje tisti prostor, kjer otroke, kjer mlade, kjer se učijo neke iskanja resnice, neke odprtosti do resnice, da se spodbuja ta želje odkriti, kaj je res. To se mi zdi izredno pomembno in če potem se še naveže na naše vprašanje, ki se nanaša na vprašanje mladih, ja. Pri nas se je zgodilo to, da so uspeli mladi, pa tudi starejši, ampak pri mladih se to zelo pozna, en odpor do zgodovine vzbuditi, eno, ne samo odpor, oziroma neko pustimo preštevanje kosti, o s tem se mi ne bomo ukvarjali, mi vzrti moramo biti v prihodnost. In k sreči še vendarle je
So nekateri mladi, ki pa jih vendarle ta tema zanima, ker vendarle čutijo, da poznavanje naše preteklosti je nujno za razumevanje sedanjosti in za oblikovanje v bistvu neke zdrave prihodnosti. Hvala. Gospod Kljun, na kakšen način torej resnico in sočutje najprej usidrati v družino? Je to sploh še mogoče? Ja, jaz mislim, da skoraj ni druge poti. Jaz bi se strinjal tudi s predhodnimi sogovorniki, da tudi v družbenem ali pa šolskem prostoru je vedno pomembnejši tehnični razum, tudi hkrati uveljavljati neko svojo resnico, če tako rečemo, potem tudi neka logika moči. In se mi zdi, da je tisto, kar bi lahko rekli, vzgoja za neko občutljivo za sočloveka, za sočutje. Nekaj, kar pravzaprav... Kjer nisem jaz tisti, ki obvladujem, kjer sem močem, ampak sem tisti, ki znam prisluhniti, kjer se lahko postavim v drugo mesto, ker je drugi prvi, da je to pravzaprav, da se lahko začne res v tistih najbolj intimnih družinskih odnosih. Je pa seveda to zaželeno, ne nazadnje je mogoče to tudi zapakirano v tako imenovani čustveni inteligenci, da naj bi se tudi to učili, tudi v šolah, kajti vemo, da ni dovolj, če... da bi bili v polnosti ljudje, če nimamo dejansko te sposobnosti, te temeljne senzibilnosti, občutljivosti, ki je včasih pomembnejša od razuma. Hvala. Še gospod Petkovšek, kako pomembna na poti resnice in sočutja pa je duhovna notranja pot posameznika? Ja. Notranje pot posameznika do resnice. Jaz mislim, da je to tudi odvisno, v kakšnem okolju živimo. Za krščanstvo se mi zdi, je to ena temeljnih stvari. Ne? Krščanstvo se je dokaj hitro sporazumelo tudi z grško filozofijo. Platon je za glavni poklic filozofije postavil iskanje resnice. Filozofija je nekakšna veda o resnici. In grška filozofija se ni dobro razumela svojimi z religijami grškimi tedanjega časa, zato ker niso bile usmerjene k iskanju resnice, ne, ker so bile bolj v smislu religije, v smislu današnja folklore, kar je v naših časih folklora, narodni običaj, medtem ko Kristus evangeliji pa v samo središče evangelijo postavijo vprašanje resnice. Ne. Ja sem pot, resnica in življenje in gotovo je resnica tista temeljna stvar, ki uravnava tudi naša medsebojna razmerja v smer pravičnosti, torej naša notranjost, odnos do resnice. Jaz mislim, da je to resnica, kot je prej profesor Kljun rekel, da je to nekaj osebnega, to ni neka hladen posnetek neke zunanjosti, ampak je najprej izraz naše najgloblje notranje angažiranosti za to, da nekaj doženemo, da smo tudi bolj pravični, da boljše poznavamo drugačnost drugega. Hvala lepa. Hvala lepa, spoštovani zbrani, ob sklepu prve v nizu šestih javnih radijskih oddaj, ki smo jih pripravili Teološka fakulteta Univerze v Ljubljani, Civilna pobuda Resnice in sočutje 1945-2015 in Radio Ognjišče, vas, spoštovani gostje, prosim zgolj za stavek vzpodbude. Kako stopiti na pot resnice in sočutja? Magistrica Helena Jaklič. Z pripravljenostjo sprejeti resnico, z odprtostjo do tega, kar se je zgodilo in z odprtostjo do tega, da to sprejmemo kot del naše zgodovine in na podlagi tega res lahko zaživimo svobodnejše drug z drugim. Profesor dr. Branko Kljun. Jaz bi mogoče samo dodal, da bi si želel samo odprtost vsakogar, dejansko za tisto, kar Levinas pravi, obličje drugega, tudi obličje žrtev, obličje tistih, ki so jim zmaličili obličje in seveda tudi odprtost za današnjega človeka, za mojega sogovornika in če bi to temeljno občutljivost razvili, bi bil mogoče nek prvi korak za naprej. Docent dr. Vojko Strahovnik. Jaz bi mogoče tukaj dodal še s pozornostjo tudi do samih sebe, do
tega, kar želimo biti, do tega, kar smo, ker tudi to nas bo potem tudi odprlo za prihodnost. Profesor dr. Jožef Muhovič. Jaz bi rekel, da tako, da si priznamo, da mi, ki živimo danes, nismo odgovorni za zgodovino drugih, da smo pa odgovorni za sedanjost nas samih, ki je pa v mnogočem odvisna od preteklosti oziroma od načinov, kako to preteklost pretočimo v svoje lastno življenje. Profesor dr. Robert Petkovšek. Jaz mislim, da ljudje bolj ali manj vemo, kaj je prav, da pa nimamo moči, da bi to tudi živeli, zato se mi zdi, da je zelo pomembno, da znamo drugega opogumljati, ustvarjati eno okolje, da bomo znali to tudi navzven živeti, kar notri čutimo, da je prav. Iskrena hvala, spoštovani gostje, za sodelovanje. Hvala domu svetega Jožefa in vodstvu, da so nas prijeli, vsem, ki ste se nam pridružili tukaj v dvorani, tudi tistim, ki ste nas spremljali v programu Radio Ognjišče. Javno radijsko oddajo sem v sodelovanju s profesorjem dr. Janezom Juhantom pripravil in uredil Alen Salihovič, tehnična in video izvedba Izidor Šček. Želim vam prijeten večer in lep pozdrav iz Celja. Resnica. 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 Resnica in sočutje. Odpiramo pota sprave za skupno prihodnost.